da sem ovoren, prej si dobro istočnico dal orgazem. To je vedno ena taka tematika, ne? Pa mogoče tudi to bo tema. Ne? Rekel si, da več vrst orgazmov, lahko malo poveš malo več o tem. V grobem orgazme delimo na površinske, pa orgazme celega telesa. Ali pa površinske in lokalne. Površinski orgazem je lokalni orgazem, ki se zgodi ponavadi na področju genitalij. Orgazem celega telesa je pa globlji, ni površinski in je celo telo vključeno. Mm-hmm. In to je postopek, da se prije do tja, zaradi tega, ker naučeni smo, da vsakič, ko pomislimo na seks, na spolnost, na ljubljenje, se nam pokažejo spolni organi kot asociacija. V resnici je naše celo telo spolni organ oziroma ena energetska krogla, ki se hoče povezvati, komunicirati z drugo energetsko kroglo, z drugim bitjem, z drugim človekom. In to je tista stvar, ki da globi orgazme. Ni drgnenje in fetiš in domišljija in spolni organi. Jaz Viagre sicer še nisem vzel, ampak si predstavljam, da okay, imaš erekcijo, ampak ni pa ene polnosti, ni enega ene povezanosti, enega čutenja. Zaradi tega, ker vem, da včas imam jaz kot moški lahko erekcijo bolj iz ene nervoze ali pa napetosti v sebi. In vem, da če grem iz tizga, če mislim, aha, jaz sem zdaj pripravljen za seks, če grem v seks iz tega, ne čutim prav velik. Mm-hmm. V bistvu, kada si odklopljen od svojih občutij. Ja, takrat sem odklopljen od svojih občutij, zaradi tega, ker mi nekaj mi dela ena napetost, nisem pa v stiku s tem, kaj se mi res dogaja. Mm-hmm. In se naredi napetost, ki jo hočem samo sprazen, da imam mir. Mm-hmm. Ampak s tem, ko se spraznam, da imam mir, s tem vržem tudi ven svojo življenjsko energijo in potencial, da bi tisto napetost pa tisto stvar, ki je bila v globini, transformiral v svojo moč. In kako je to transformiraš? Na kakšen, ko se ti tega lotaš? Ja, to, vsa ta orodek si jih ti prej omenil, ja. V odnosih valajo tudi tukaj, da si vzameš malo čas, da se poglobiš, da nisi napadalan, da si upaš biti ranljiv, pa da si upaš priznati, kaj čutiš v enem trenutku. Pa ni treba to na glas povedati, ampak sam pri sebi, ok, zdaj le sem tak, nisem tak, ki mislim, da bi mogel biti, ampak sprejmem to, kar je tukaj zdaj le in zdaj. Na ta način se ta napetost pol lahko najprej, da začutam, kaj je sploh v ozadju, pol pa, da se ta stvar malo raztopi, pa razblini ali pa transformira. Mm-hmm. Ker meni so te stvari, včasih se znajdem, da sem sam siten, pa niti ne vem, kva mi ni všeč. To pomeni, da nisem v stiku s tem, kaj se mi res dogaja, pa kaj res čutam. Sam čutam sitnobo, ki je eno opozorilo, lej, nekaj ni v redu, nekaj ne delaš v redu, nekaj si pozabil na sebe, ali pa te okoliščine zdajle niso zate v redu, ampak daj probi globi začutati, kaj ti ni ok, predvsem pa, kaj narediti, da boš ok. Mm-hmm. Recimo, a lahko kakšen primer dava, tega lahko jaz dam. Recimo, v nekem trenutku si zaželiš spolnosti svojo žensko. A ne? Veš, da nimaš ful cajta, da te baše cajt, da čez eno uro možiti naprej na sestank. Ko začutiš to potrebo, to energijo, kako se ti lotiš tega občutka? Kaj zate to pravzaprav pomeni? Na en način mi je to dost neznana situacija, se mi ne dogaja. Okay. Zaradi tega, ker to se mi je bolj včas dogajalo, ker je bila kakor ena pohota, malo iz enega nemira, pa da bi se mal sprostil ta nemir. Zdaj čutim, da se lahko grem ljubiti, pa lahko ustavim kadarkoli. Zaradi tega, ker ni, aha,
ok, dajmo prijeti od tukaj, pa do orgazma. Ampak ne, skozi je lepo in lahko kadarkoli ustavimo. Ampak ja, drugač v taki konkretni situaciji jaz rečem, lej, ne, meni je ljubljenje presveta stvar, ne grem se enega kvikija. Hočem si vzeti čas. In tudi moja partnerka je precej občutljiva na to, če ima občutek, da ima čas tle kakorkoli veze, ji ni okej. In res čas nima mesta v tej brezkončnosti. Eni sicer pravijo, se ni nič narobe, če kdaj udaraš kakšnega quickija, ampak mene, ne vem, no, če je toliko malo časa, rajš malo zaplešem z dno. To mi je tako, no, boljš okus mi pusti potem. Kaj plešete? Freestyle. Freestyle. Ja, bolj ecstatic dance, bolj tisto. Ja, kaj čutim v sebi izraziti to telo, vključiti in meni je v redu tudi po 3 ure to plesati, ko padeš tako malo en trans in na konci je on, oh, koliko je telo povezan, koliko je telo eno. Doskrat od računalnika, ko pridem, koliko je telo izstavljen delov, nepovezanih. Imaš daj občutek, da je ples kot neka predigra, kot neko na ta način kot neka seksualna energija? Ja, imel sem že izkušnje oboje, da je bila predigra in se je končal z lepim ljubljenjem, ali pa, da je ostal par plesu, ampak je postal zelo seksualno in v bistvu še na en način še lepš, kakor pa seks. Tako, kakor eno draženje, kakor da ti en da čokolado malo zapolizati, ampak ti jo ne da zapojesti in si ves čas na tistem robu. Ker eni pravijo, da ni največji užitek v tem, da stvar dobiš, ampak in the getting of the thing. Pot, ja. Pot, ko skozi malo ljubiš to stvar za rep. Tako da, jaz vem, sem bil pred leti ful uno, a mene sam seks zanima, mene res seks zanimiva stvar, ampak zdaj sem videl, da mora biti to vse skupaj ena umetnost in da ples je včas globi od enega poprečnega seksa. Ko, naprimer, tudi zanč, ko sem bil na enem ekstatičnem plesu in včas plešel vsak sam sabo, včas pa malo komuniciramo. In sem se čutil, kako je začela moja energija z ženskino energijo komunicirati, kako sem jaz bil tam steber, ki jo občuduje žensko in na en način vpliva z eno pozornostjo, ona pa uživa v tem pa to spreminja v lepoto in pleša okrog mene in sva en drugega hranila. To je za mene ljubljenje. Ja, res je, ja. Ja, mi dva tudi zelo rada plešava, priznam, premalkrat. Morate v koledar dati. Ja, res je. Dejansko v bistvu ples meni ogromno pomeni, no. In je, koliko si ti opisoval in taki občutki so. To je tisto, ko so prej omenjala, neka simbioza, sodelovanje. Mi da sicer plešava Lindy Hop oziroma swing, krasna zadeva, tako v bistvu je s tem upravljam happy dance, ki je tako poskočna, ampak je tako čutna hkrati, da ne moraš lepo plesati, ne moraš se dobro počutiš, če nisi povezan. Ne gre. Tudi ne moraš izvajati v njih akrobacij. Ja, ne moraš. In enostavno potrebuješ to čutiti žensko, ona moškega. In v bistvu to sodelovanje, čeprav pri swingu je moški lider, ženska je follower, ampak ne gre se v bistvu za to, gre se v bistvu bolj za sodelovanje, ne. Da nekako sprejme ženska svojo energijo, da podpre to moški, da gre v akcijo, da zvodi, da lepo zapakira to v neko čarobno stvar. Tako da ja, ples je fajn stvar, zelo. Ples je fajn stvar, ja, in se mi zdi, da ko govorimo o moškosti, imamo dostikrat tako malo tabu, kakor da je to ženska stvar. Ja. Ampak ne vem, mogoče je ženska stvar, ampak mogoče rabimo mi nahraniti tudi svoj ženski pol, da smo uravnovešeni. Ker ja, sej mi paše,
delati čist moške stvari, tudi štemarco zdaj, ki nekaj doma delam, yeah. pa še konkretne stvari delati, ampak pa še pa pol biti tudi malo bolj na strani umetnosti, čutnosti, da se nahranijo vsi deli mene. Mm-hmm.